Ob vseh festivalih, ki kažejo le dekadenco in moralni propad generacij, obstajajo tudi takšni, redki, ki pokažejo prav nasprotno sliko. Takšna je bila tudi 42. stična mladih, kjer se je zbralo 4200 mladih kristjanov z cele Slovenije. 4200 mladih, ki skupaj molijo gospodovo molitev, nikogar ne pusti hladnega. Ste videli, kak aplavz je bil? Res, da letos je neko posebno leto, ker mnogi so bili letos že v Lizboni. Gotovo 600 mladih je bilo v Lizboni in verjetno so danes tukaj, ker so želeli to prenesti sem. Ne? Mladi imajo to željo, da so skupaj, da prijo skupaj, začutijo bližino drug drugega in to je stično. Slovenija bo letos gostila tudi evropsko srečanje mladih, kar je poseben privilegij. Se mi zdi, da stična danes je dala en tak zagon in sedaj do decembra bomo se še postavljali na noge, da nas bo čim več Ljubljani. Geslo letošnje stične mladih je Kdo praviš, da sem? Saj so v svetu, ki na vsakem koraku ponuja lahke poti in laži, mladi zmedeni. Ne vedo, kdo so. Cerkev in njeni mladi imajo rešitev. Rešitev je Kristus. Mladi so ga izbrali. Če ne bi iskali, ne bi bilo tega gesla. Ampak mladi sami so ga izbrali, zato ker toliko se govori o tem, nihče pa ne da nekih odgovorov, ki bi mlade res v polnosti zadostili oziroma jih notrene napolnili. Ne? Ko sem danes zdajal tudi pri pridige, ne? Na koncu je samo Jezus tisti, ki nam lahko da odgovor, kdo sem jaz. Zato, ker nekdo, ki te neskončno ljubi, nekdo, ki nima nekih drugih interesov kot to, da ti zaživiš vse svoje polnosti, da uresničiš to, kar je v tebe položeno, in da si cenjen, da si viden in da so dragoceni vsi tvoji darovi, ki jih imaš, kaj hočeš več. In to se mi zdi, da je ravno ob Jezusu to začutiš. Ne? Stično je tudi tokrat organizirala katoliška mladina. Njen direktor Matevž Mehle je bil s potekom dogajanja zadovoljen. Ekipa je bila fulaver pripravljena, priprave so bile tako umirjene, nadušene in pola ne, zdaj, ko prije pol dan, pol se vse dogaja izredno hitro, tako da ko bi da imam. Letošnji obisk je večji od lanskega in dosega številke pred koronskim obdobjem. Tudi mladih v bistvu večje število kot lansko leto, tako da smo glede ja zelo zadovoljni. Letošnja stična je tudi tezejsko obarvana, zaradi tega, ker smo v pripravi na evropsko srečanje mladih. Stična mladih je celosten dogodek. Vse je namenjeno mladim in njihovemu spoznavanju sebe in Boga. Tudi grafična podoba same prireditve je pomembna. Začeli smo s snovanjem celostne grafične podobe. Takrat smo razmišljali o letošnji temi stične, o identiteti mladih in kako se iščemo, da je vsak unikaten in tako. In tudi to smo upoštevali, ko smo zbirali grafične elemente, različne oblike. Potem vzeli smo barve, ki so trendovske in smo probali razmišljati o tem, da bo mladim všeč, aplikacije, plakati in tako naprej. Najpomembnejši pa je bil seveda program same prireditve. Kot običajno se je ta začela s sveto mašo, ki jo je vodil novomeški škof monsignor Andrej Saje. Letošnji program je bil še posebej pester, saj so dodali aktivnosti v cerkvi, tajzejsko molitev, molitev rožnega venca, predavanje, evangelizacija skozi umetnost. Zvečer pa so mladi lahko uživali na koncertih popularnih glasbenikov Gala Đurina in Vlada Kreslina. Bilo je tudi veliko drugih delavnic, od delavnic za skav, do delavnico splavu in identiteti. Letos smo dodali pestro dogajanje v cerkvi, poleg tega pa še več programa na Malem odru. Mali odr zavzema koncerte, pride recimo Kreslin, Gal Gjurin, Primož Križajn band, dodali smo tudi DJ-ja. Letos se nam zdi, da je to zelo blizu mladim. Glavni pa so bili seveda mladi kristjani, mladi, ki so veseli, ki povezujejo, sodelujejo, mladi, ki ne razdirajo, pač pa držijo skupaj. Poglejmo, kaj pravijo ti mladi. Ja, sem zadovoljen, zato, ker mi je ta dogodek zelo všeč. Super, tukaj sem z župnijo, z animatorji, ker me zanima. Si se že odeležil kakšne delavnice? Ne, še planiram pa iti na mogoče to za splav. Delavnico. Prišli smo, ker še nikoli nismo bili, pač so jaz, oni so bili. Prišli smo s avtobusom iz Ptujska gora, z Ptujske gore. Zelo je vredje danes bilo. Vredje je bila maša. Gre ste že na kakšno delavnico? Ja, gremo. Ne vemo še na kaj, ampak bomo šli. Moramo iti, smo že enkrat tu. Gre ste še na kakšno delavnico? Ja, bomo zdaj šli za skaute. Gre. Greš na kakšno delavnico? Ja. Kjero? Čušina.
Ma ful je dober, res je lepo videti toliko ljudi, vsi z eno željo in to, da bi se zbližali z Bogom in med sabo povezali. Se mi zdi, da je v Sloveniji ful dober, da imamo možnost sploh povezovanja, glede na to, koliko mehna država smo. Tako da vidimo, da to kljub temu, da smo toliko mehni, se znamo zelo, zelo, zelo fajn povezati in organizirati stvari. Stična definitivno da energijo. Se mi zdi, da je to ena ful dobra priložnost za recimo že preprostovoljci, da se naučimo tudi služenja sočloveku, da drug za drugega delamo dobro in tudi na ta način delamo zgled drugim Slovencem, ki pa ne poznajo vere oziroma se nočejo poistovetiti s temi vrednotami, nimajo istih vrednot. Dogajanje za zidovi Opatije je bilo posvečeno Bogu in delavnicam. Pred zidovi pa je bilo na desetine stojnic, kjer so se predstavljali različni družbeni akteri. Denimo pohod za življenje. Mlad sem tudi jaz. Mladi me pomlajajo, navdušen sem na to energijo mladostno. Mladi so navdušeni nad življenjem. Ko bi vi videli, kako z velikim veseljem jemljajo v roke modelčke otrok, realne modelčke glede na tedne, tako da jaz sem navdušen. Živjo, ja, lepo, zelo lepo. Lepo je to videti, te reke mladih, ko hodijo gor po dol. Živahno je bilo tudi okoli stojnice Slovenske demokratske mladine, podmladka SDS. Mladi katoličani se očitno vse bolj in bolj zanimajo tudi za politično aktivacijo. Energija je fenomenalna, ogromen obisk, v bistvu smo imeli tako gnečo, da smo mogli se razpršiti med ljudi, da smo sploh prišli do njih. Tukaj učlanjujemo tudi nove člane, danes smo jih že toliko dobili, da sem res vesela, ker v bistvu s tem v bistvu dobim neko sporočilo, da je še upanje za Slovenijo. Naša stojnica je izjemno oblegana, razdelili smo ogromno SDM nalepk, se lahko vidite, če se sprehodite, vsi nosijo SDS logotip oziroma SDM nalepke. Imamo tudi zelo pozitivne odzive, tako na naš podmladek, kot na stranko in pač na splošno, na vse, kar so prišli so. Na dogodku so bili prisotni tudi mladi po srcu, ki jih pri njihovem delu navdihuje vera mladih. Veselim se tega. Tudi mnoge od teh mladih sem že prej kdaj srečala in se danes ponovno srečamo in je veselje. Veselje se srečati in veselje se podpirati med sabo v hoji za Jezusom. Stična mladih je spet združila mlade, ki dobro mislijo, mlade iskalce Kristusa, mlade, ki verujejo v več kot le vase in v materialno, mlade, ki spoštujejo konzervativne vrednote, družino, Boga in se pri tem zabavajo. Širijo svoje sporočilo z nasmeškom na obrazu. Stično mladih daje smisel mnogim mladim, tako kot mnogim daje smisel vera v Boga. Tu se srečajo, vidijo, da niso sami, celo več, da jih je na tisoče. Še je prihodnost za naš narod, za krščanstvo se tudi ne gre bati. Stična mladih je pokazala, da je Bog še kako živ in da nas vse vabi v svoj objem.